letos je pravzaprav jubilejni seminar, ker je že 20. leto zapored, odkar Ministrstvo za obrambo to organizira za svoje pripadnike. Sem na predupokojitevnem seminarju in sem s programom in z vsem sem zelo zadovoljna in to bi priporočala čisto vsem, ki so na tej poti. Teme so vezane na zdravje, gibanje, zdrav življenjski slog, na zdravo prehrano, na vedenja o raznih boleznih. Vsem tistim, ki pričakujete to, ki se odločate za to, vam svetujem, da pridete na ta seminar, ker zvedeli boste izredno novih stvari in izredno pomembnih in koristnih stvari za vas. Imamo tudi možnost prostovoljne udeležbe na tečajih meditacije, delavnice osebnostne rasti in pa prosti čas za pogovore, druženja, medsebojno izmenjavo. Slovensko vojsko pri teh predupokojitvenih seminarjih, ki letos 20 let sodelujem že od začetka, ko je Slovenska vojska prosila Inštitut Antona Trstenjaka, da uvajamo prostovoljstvo za kakovostno zdravo staranje in skupine za to. In moram reči, da ne samo zelo spoštujem, ampak tudi občudujem Slovensko vojsko, da pri tem na ta način ustraja do danes, 20 let. V veselji sobi imamo predavanja, v danskem času imamo različne prostočasne aktivnosti in imamo se fajn. Udeležil sem se seminarja, predupokojitvenega seminarja, ker se mi je zdelo, da se moram malo pripraviti na ta prehod na tretje življenjsko obdobje. Poznam precej ljudi, ki so šli v pokoj in so se potem bodi si izgubili, eni so tudi zelo zgodaj umrli. Rad bi se malo pripravil in mislim, da je ta predupokojitveni seminar odlična priložnost, da to tudi naredimo. Zelo dragoceno je, ker mnogi pripadniki in pripadnice Slovenske vojske in Ministrstva za obrambo se tukaj srečajo po 10, 20, 30 letih. Nekje so skupaj začeli kariere in se ponovno tu vidijo, srečajo, pogovorijo in je zaresen tudi tak lep družabni dogodek za vse nas. V Evropi so razvite države, Anglije in druge, imeli te predupokojitvene seminarje in to že pred 40 leti. Zadnjih 10-20 let je pa to zaradi trga, dela in vsega drugega kapitala na nek način usahnilo. Slovenska vojska pa pred tem straja. Pa ne samo pri tem enem tednu seminarja kvalitetnega, ampak tudi pri mreži skupin za zdravo staranje in prostovoljcev, ki delajo za upokojence. To je res vredno vsega spoštovanja.